Lepo pozdravljeni v današnji oddaji v parašportu, oddaji Tempo. Čeprav je moj šport plezanje, mi odbojkarska žoga vedno pričara nasmeh na obrazu, še posebej, kadar imam pod nogami mivko. Današnjo oddajo začenjamo na igriščih, kjer se je v mesecu juliju odvijal mednarodni turnir v paraodbojki na mivki. Preden pa vam predstavimo dogajanje na turnirju, pa na hitro priletimo celotno vsebino današnje oddaje. Bili smo na letošnjem turnirju v paraodbojki na mivki. Predstavili vam bomo ambasadorko programa Postani športnik, plesalko Laro Nedeljković. Pogovarjali smo se z direktorjem paranamizno-teniške reprezentance Velike Britanije, slovenskim športnim strokovnjakom Gorazdom Veckom. Za zaključek oddaje pa bomo prek spleta pobrskali, kje tekmujejo slovenski parašportniki in kako jim gre. Zdaj pa gremo na tretji mednarodni turnir v paraodbojki na mivki. Odbojka na mivki postaja vse bolj priljubljena disciplina tudi med parašportniki, ki so letos že tretje leto zapored v Ljubljani organizirali mednarodni turnir. Jaz mislim, da so super zadeva, zato ker se povezujemo med sabo, ljudi nove spoznavaš, družiš se. Cilj je, da vsem pokažemo, kaj je to odbojka, se pravi šport invalidov Slovenije, šport na splošno invalidov po celem svetu. Seveda smo se ga udružili zato, ker smo tudi reprezentanti odbojke SD. Naši reprezentantje pa niso pokazali svojih veščin samo na odbojkarskem igrišču. Nekateri izmed njih so se preizkusili in odlično izkazali tudi v vlogi organizatorjev dogodka. Jaz sem vesela, da lahko že letos tretjič organiziramo tale naš paraodbojkarski turnir na mivki. Organizacijsko težko povedati vse, vsi smo praktično ali igralci, ali trenerji, ali pa kakorkoli drugače. Poleg tega, da peljemo organizacijski del, smo tudi prisotni na samem tekmovalnem delu. To, da letos peljemo že tretji turnir, veliko ve o tem, koliko smo zagnani. Pri nas je dobro poznan in uveljavljen parašport odbojka SD. To je dvoranska odbojka, ki pravila igre deli z običajno odbojko. Paraodbojko na mivki pa se lahko igra tudi v stoje. Vsaka ekipa ima na igrišču 3 igralce, med katerimi so lahko tudi športniki brez invalidnosti. Na turnirju v Ljubljani so se med seboj merile ekipe z različnih koncev Evrope. Nekatere turnir že dobro poznajo in se rade vračajo. The Slovenian people are very, very kind. They are perfect for organization. This is fantastic. We come back to win with Poland first because we arrived always second. A italijanski ekipi se tudi letos ni uspelo povzpeti na vrh, saj so že tretje leto zapored slavili Poljaki. V moški konkurenci SD so bili najboljši igralci Sarajeva. Slovenska ekipa iz Šempetra je bila četrta. V kategoriji ženske SD pa so zmagale igralke iz Hrvaške. Na drugem in tretjem mestu pa sta bili domači ekipi iz Šempetra in iz Ljubljane. Četudi se na pogled igra na mivki vedno zdi nekako bolj igriva in lahkotna, pa je za igralce odbojke SD ravno obratno. Igram tudi sicer v dvorani odbojko SD, potem smo pa rekli, da probamo še na mivki, pa je zabavno. Največja razlika je v tem, da tle res nič ne drsi, tle se moraš praktično z rokami skoraj prestaviti, kakšen parket lahko lepo drsi. Tako da gibanje tle veliko težje.
Tudi v letošnjem letu smo v športnem parku Ludus v Ljubljani spremljali napete obračune v paraodbojki na mivki. Turnir tako dodaja svoj košček v mozaik večje prepoznavnosti in razširjenosti te športne discipline, ki bo letos septembra v Grčiji prvič tudi del sredozemskih iger. Odbojka na mivki je šport, ki hitro pridobiva na priljubljenosti. Ker slovenski parašportniki nimajo veliko možnosti za treninge paraodbojke na mivki, je tak dogodek še toliko bolj poseben. In zato si še toliko bolj želijo, da ostane na koledarju tudi v prihodnjih letih in da postane tradicija. Če pa vas je odbojka sede navdušila, vabljeni, da se pridružite kateri od slovenskih ekip in se preizkusite. Mislim, da ne rabiš nič veščine, lahko igra tudi vsak, ki ni poznavalec odbojke, samo da ima strast do športa, strast do odbojke na splošno. Vabimo kogarkoli, kdor hoče igrati, imamo veliko centrov že po Sloveniji, pa tudi skozi klube in tako naprej. Je pa dejstvo, da zdaj vse športe in tudi klubske in to razvijamo v smer, da je tudi za neinvalide. Ker ko pogledamo, ko se neinvalid usede in igra, in če ima obe nogi, je invalid v igrišču ima prednost, brez noge. In to je pravzaprav zanimiv integracijski šport, ker neinvalidi, ko se usede, so v slabšem poziciji kot invalidi. Tako da mi smo pravzaprav čist navaden šport. In pravzaprav težimo k temu, da to ni šport invalidov. To je odbojka sede, ena od disciplin odbojke. Program Postani športnik s pomočjo športnih ambasadorjev širi zavedanje o pomenu parašporta, o različnih športnih disciplinah in poskuša doseči čim večje število ljudi z različnimi invalidnostmi, da spoznajo športni duh in se poskusijo v različnih športih. Ambasadorka programa je tudi Lara Nedeljkovič. Svojo ljubezen v športu je našla v plesu. Lara, za nekaj trenutkov ti prepuščam parket oddaje Tempo. Pozdravljeni, moje ime je Lara Nedeljkovič, sem parašportnica, ukvarjam se s paraplesom in sem ambasadorka programa Postani športnik. To, da sem lahko ambasadorka, mi v bistvu ogromno pomeni, ker pomeni, da lahko predstavim šport mlajši generaciji in mogoče tudi spodbudim nekoga, da se pač začne ukvarjati športom. Lara Nedeljkovič je članica plesnega kluba Zebra iz Ljubljane. S plesom se ukvarja približno 6 let in je večkratna državna prvakinja v paraplesu. Odlične rezultate pa niza tudi na mednarodnih plesnih parketih. Ples je postal Larin način življenja, a na začetku se v plesno dvorano ni pustila povsem zlahka zvabiti. V bistvu me je v to prepričala moja sostanovalka takrat v študentskem domu. Mi je rekla, ona je že prej plesala in je rekla, Lara, dej pridi pogledat, zihar bi bila ti lahko ful dobra v temu pa tako. In sem se najprej ful izogibala temu, ker mi ni bilo toliko za ples pa to. Pa sem pa prišla vsem pogledat na trening in mi je bilo že takoj všeč in v bistvu sem pol tudi nadaljevala s tem. Definitivno me je presenetilo to, da se da na vozičku na tak lep način plesati, in da v bistvu to izgleda zelo elegantno, zelo lepo. Tudi to, kaj vse se da z vozičkom narediti, najbolj mi je pa všeč to, da se prepustiš glasbi, prepustiš svojim čustvom in pač samo plešeš. Ples mi je dal definitivno tudi širši krog prijateljstev, nova spoznanstva, potovanja, veliko sveta sem videla s tem, ko sem se začela s plesom ukvarjati. Postala sem bolj samozavestna, odprta. Definitivno najbolj mi je v spominu ostala Japonska. Par dni nazaj smo prišli domov. Pot je bila precej naporna, dolga, ampak definitivno nepozabna izkušnja. Tudi sama tekma je bila tako, bi rekla, dosti močna, dobri plesalci, veliko azijskih plesalcev, ki so res vrhunski, tako da v bistvu je bila res taka prava tekma in v bistvu je bila tudi zelo uspešna. Meni definitivno so mi
tekmovanja super, ker pa s tem tudi dobim veliko novih izkušenj, lahko vidim tudi boljše plesalce, druge plesalce, tudi kaj od njih povzamem, kakšno koreografijo oziroma kakšen del koreografije, no, kakšen gib, kaj bi lahko jaz uporabila. Tekmovalni športni ples je veliko trdega dela. Je učenje plesnih elementov in oblikovanje plesne zgodbe. Del plesa pa je tudi zunanja podoba. Ja, jaz imam definitivno rada živahne barve, to se vidi. Skupaj z šiviljo potem svoje ideje zbirava, kaj bi bilo super, kaj bi lepo izgledalo, kaj bi prišlo do izraza na plesišču in potem se mi zdi, da ratajo čudovite obleke. Zelo se veselim prihajajočega svetovnega prvenstva, ki bo letos konec novembra v Italiji. Moj cilj je pa v bistvu izboljšati rezultat prejšnjega svetovnega prvenstva. Veliko pa pomeni tudi, da je ambasadorka programa Postani športnik, da je tista, ki širi zavedanje o dobrobitih športnega načina življenja. Sem se rodila z okvaro hrbtenice, tako da v bistvu sem že celo življenje na vozičku. V šolah so me normalno vključevali v športno vzgojo, sem bila del športne vzgoje, ampak da bi mi nekdo predstavil športni invalidov, pa ne. No. Definitivno se mi zdi fajn, da sem pač jaz zdaj ta, ki lahko to širim in da se tudi v bistvu več, kakor sem bila jaz takrat, pač ko sem bila mlajša, da se zdaj več o tem govori, kakor prej. Zato vam Lara iz svojih izkušenj na srce polaga tole. Ja, ples je definitivno del mojega življenja, mi zelo veliko pomeni in bi v bistvu vse povabila, da se začnejo ukvarjati s plesom. Nima veze kakšnim plesom, samo da plešejo in se prepustijo glasbi. Tukaj v ozadju lahko vidite ostale plesalce, to so moje zebre in brez tako dobre ekipe v bistvu tudi ne bi bilo tako super vzdušja na tekmovanjih in na treningu. Plesni klub Zebra iz Ljubljane je edini plesni klub v Sloveniji, ki je namenjen paraplesalcem. Združuje jih že 15 let. Torej, paraples je tekmovalna disciplina, organizirana pod Mednarodnim paraolimpijskim komitejem. Se tudi trudi, da postane olimpijski šport. Sam ples kot tak na vozičku ali za hodeče pravzaprav ni neke bistvene razlike. Razlika je edino to, da pač plesalci v paraplesu plešejo na vozičku. Plesati se da z električnimi vozički in tudi takimi, ki so posebej prilagojeni za paraples. Kar se tiče plesne opreme, se pravi ljudje, ki so do te mere imajo to invalidnost, da sedijo, ponavadi uporabljajo plesne vozičke, na katerem tudi sedim jaz zdaj, na katerem sta nas prej videli plesati, so lažji, običajno narejeni iz karbona, imajo tudi takšne posebne gume za plesni pot, se pravi potem niso namenjeni, da se po asfaltu z njimi vozi. Skupina med seboj zelo povezanih plesalcev se na treningih sreča 2-krat tedensko. Poudarek dajejo standardnim in latinskoameriškim plesom. Najmlajši članici sta 11-letna Nika in 12-letna Brina, ki plešeta tudi v paru. V ples lahko jaz vlagam čustva, ki jih daj mogoče ne pokažem. Spoznala sem posebne ljudi, ki so zdaj moji prijatelji. In ples mi nasplošno zelo pomeni. Isto sva stare, obe sva živahne. Mislim, da se je kar v redu ujamela. Amir je trenutno edini moški član plesne skupine. Od malega uživa v glasbi in gibanju, ki ga prinaša ples. Seveda, poleg umetniškega dela imamo tukaj še fizični del, ki nam invalidom nekako olajša samo življenje in nas popelje v neko boljšo fizično kondicijo, ki nam pomaga tudi pri vsakdanjem življenju. Še mogoče gibanje, sproščanje tudi,
Misliš vse probleme in uživam v videu. Preprosto pač, da vse težave, ki jih imam, odmislim. S paraplesavci pa lahko zaplešejo in nenazadnje tudi tekmujejo na domačih ter mednarodnih tekmovanjih, tudi plesavci, ki niso gibalno ovirani. Ja, mogoče bi v tem momentu še povabila vse, ki si želijo izkusiti plesa, da se pridružijo v našem klubu. Gorazd Vecko je športni strokovnjak svetovnega slovesa. Njegov šport je paranamizni tenis in že vrsto let je direktor reprezentance Velike Britanije. Za zasluženo delo v paranamiznem tenisu mu je letos spomladi britanski kralj Karel III. Podelil častni red britanskega imperija. Z Gorazdom Veckom smo se pogovarjali v času paranamizno-teniškega turnirja v Laškem, katerega duša in srce je od samega začetka. Zdaj se piše 2023, 18. slovenski Open turnir še vedno tukaj, največji, najmočnejši na svetu. Glih danes sem se usedel na tribuno, pa sem gledal te zastave, pa gledaš 53 držav, 404 igralci, 150 supporting staffa. Vse skrb ta turnir, cirka 800 ljudi. V majhno Slovenijo pripeljati, pa še manjše Laško, mislim, je en fenomenalen dosežek, ki ga dosega Zveza športnih invalidov Slovenije. Fenomenalni dosežek pa je tudi njegova pot trenerja in zdaj že vrsto let tudi direktorja britanske namiznoteniške reprezentance. V 14 letih njegovega delovanja so njegovi varovanci osvojili kar 14 paraolimpijskih odličij. So prišli me pač snubati, je bilo težko, po pravici povem, pa tudi počaščen sem bil. Seveda, da lahko vodim v Londonu 2012, domačem reprezentancu je bilo to posebno. Sem bil motiviran, da vidim, če sebi lahko dokažem, da spravim neko reprezentanco, ki je bila takrat 26-27 na svetu, če lahko spravim nekam naprej. Moram pa povedati, zdaj 14 let kasneje je reprezentanca Velike Britanije top 5 na svetu. Rezultati Velike Britanije so šli iz nič do, bom rekel, Tokija 7 medalj. In Velika Britanija se mu je za njegovo predano in uspešno delo v parašportu zahvalila s častnim redom britanskega imperija, ki mu ga je letos spomladi podelil britanski kralj Karel III. Sem jaz tudi prelagan za NBA, da bom tudi jaz dobil. Ti spisem kar gledal, pol urce, ne vem, sploh nisem vedel, kaj se ne mislim. In valjda potem, kad začneš razmišljati, pa kad ti ljudje čestitajo, pa to rečeš, ok, izgleda, da sem res neki prav naredil. Ta nagrada za vse nas, to ni samo moja nagrada, ampak tudi nagrada moje žene, pa mojih otrok, pa tudi BPTT, se pravi British Paratable Tennis, brez igralcev, pa brez ekipe, ki sem imel okrog, seveda ne bi nikoli to dosegel, kar smo dosegli. Velika Britanija je ena od začetnic paraolimpijskega gibanja in parašport je pomemben del celotne nacionalne športne zgodbe. V bistvu zdaj imajo paraolimpijski in olimpijski šport čisto isto. S tem, da zneski so še vedno malo višji na olimpijski strani, ampak tukaj vse profesionalne, se pravi videoanalista, imamo psihologa samo, imamo fizioterapeuta samo in tudi ekipo 25 ljudi, se pravi 16 igralcev, 7 trenerjev, recimo, dva človeka, ki sta ekonoma, pa PR. Da se greš res lahko prav šport, koliko moraš iti. Kaj moram jaz v Veliki Britaniji narediti, je 100 strani projekta, recimo. Kaj bo šel fund, zakaj bo šel fund in kaj je produkt tega funda. Kjeri trenerji, zakaj trenerji, kjeri igralci so pač ti igralci, ki ti ciljaš neki, pa kaj je razvoj. Razvoj je najbolj pomemben. Svoje znanje in izkušnje pa še vedno ves čas deli tudi slovenskim paranamiznim tenisom. A tudi ko deluje na tujem, je del njegovega srca ves čas tudi tu doma v Sloveniji. En uč je skozi na Slovenijo, tako da gledam moje igralce iz Velike Britanije, seveda spremljam tudi slovenske in tudi pripravljam vedno, da tako še svet pomagati, tako sem tudi v kontaktu s trenerji, z igralci se pogovarjaš, probaš, tudi jim daš možnost, da pride do Sheffielda, da lahko skupaj treniramo. Tukaj imamo mednarodne, največji mednarodne priprave na svetu tudi, vedno povabljeni Slovenci zraven, tako da sodelujemo. In na delo doma v Sloveniji je vezan tudi eden njegovih najlepših trenerskih spominov.
Mogoče se bo klišejsko to slišal, ampak ta medalja, ki so jo dosegli z Matejo Pintar na Paralimpijskih igrah v Atenah, mi še vedno največ pomeni. Zato, ker vem, koliko je bilo enega dela vzad, koliko je bilo enega odrekanja vzad, od obeh strani, od Mateje in mene. Verjetno se je ben sploh ni zavedal, kaj smo dosegli takrat. Tako da smo bili v bistvu največje presenečenje takrat v namiznem tenisu v Atenah. Prva ženska zlata medalja v namiznem tenisu nasploh v Sloveniji. In ja, to je še vedno medalja, ki se najrajši spominjam. In kakšni so pogledi v prihodnost? V bistvu poklicnih športnih želj ni, da bom povedal. Jaz mislim, to, kar smo dosegli zdaj kot direktor Velike Britanije, je kar nekaj zelo na visokem nivoju trenutno. Največ mi bi bilo v interesu prijeti nazaj v Slovenijo, pa tukaj delovati, pa tukaj nadaljevati pač štorijo za invalidi, pa vse skupaj, ampak bomo videli, kako se da to uresničiti. In seveda pa pride tudi temu, da me kličejo, da bi prevzel neko zdravo državo, mislim, zdrave igralce v državi. Tujini sem rekel, predvsem sebi sem rekel, da bom to mogel narediti, ker da bom fair, ker da bom isto gledal na njih. Mislim, da mi zdaj pride nek zdrav igralec, pa se je udaril prst v mizo, pa reče, da mora trenirati 10 dni. Kaj mu ne pokaže? Moje igralce brez nog, brez rok, kuhajo sami, vozijo avto sami, trudijo, trenirajo 2krat na dan, imajo benih izgovorov. Nikoli ben je rekel, da ne moram ali kakorkoli. Zame pravi športniki so športniki invalidi. Če živiš z njimi, treniraš z njimi, vidiš, koliko se trudijo, kaj delajo. Nimajo nobenih izgovorov, recimo. Vsak se trudi po največjih močeh. Si zaslužijo respekt dobiti od vseh in športnih novinarjev, novinarjev iz celega sveta, sploh, ker dajo kakšen artikel, dajo to ne med šport, ampak dajo med socialo ali kakorkoli. Jaz bom še enkrat povedal, to so pravi športniki in si zaslužijo tudi svoje mesto imeti kjerkoli med športom. Takole pa sta misli o Gorazdu Vecku in prejemu prestižnega priznanja strnila veleposlanica Velike Britanije v Sloveniji in eden izmed njegovih športnih varovancev. Well, Mr. Vecko has made this incredible contribution to para table tennis in this country and also for the UK, and he's just such a wonderful example of friendship between our countries, particularly in sports. So generally they're given to British people, but when there is a foreigner who has done something particularly extraordinary, then they're recognised in this way, and Mr. Vecko has done something truly extraordinary. I think Goraz has been such a massive part of the Great Britain team since he came in. Not just on the table performance, we are the most successful squad we've ever had, but Goraz has helped me throughout my life off the table as well in personal reasons. So as he does loads and loads of work behind the scenes, on the table, he really is that father figure of the squad, and we're so proud to have him as the Great Britain coach. Pred ekipo Velike Britanije je v kratkem pomembno domače tekmovanje, saj v domačem Sheffieldu v septembru gostijo Evropsko prvenstvo v paranamiznem tenisu. Na Evropsko prvenstvo v Sheffield potujejo tudi naši športniki. Njihove nastope in prav tako nastope drugih slovenskih parašportnikov lahko spremljate na socialnih omrežjih Zveze za šport invalidov Slovenije. To je bilo vse iz sveta parašporta. Zdaj veste, kje nas lahko najdete, kje lahko spremljate naše rezultate in kje navijate za nas. Spremljate pa nas tudi vsak tretji petek v mesecu v oddaji Tempo. V današnji oddaji je bilo to vse. Ponovno vas vabim, da nas gledate v mesecu septembru, kjer vam bomo pokazali, kako smo se imeli na paralimpijskem taboru za družine v Laškem. Se vidimo v oddaji Tempo.